Šport, tako vrhunski kot rekreativni, je dejavnost, ki pozitivno vpliva na naše življenje. V Sloveniji je veliko vrhunskih športnikov, ki dosegajo vrhunske rezultate. Vendar se tudi vrhunski šport sooča s pomanjkljivostmi. Glede na evropsko povprečje je eden večjih problemov prav gotovo športna infrastruktura. Na splošno primanjkuje dvoran, bazenov, stadionov, objektov za rekreacijski šport in še bi lahko naštevala. Problem v Sloveniji je tudi ta, da je šport postal privilegij za tiste posameznike, ki si ga lahko privoščijo. Glavni izziv na področju športa je usklajena povezanost med državo in civilno družbo. Na ta način bi omogočili razvoj vseh športnih dejavnosti, tako v času izobraževanja, kakor tudi za potrebe rekreacije. Šport bi zato moral biti dostopen vsem. Spodbujati ga potrebno pri vseh generacijah. Zelo pomembna je kvalitetna športna vzgoja v izobraževalnem sistemu. Učenci in dijaki morajo imeti 3-krat na teden ure kvalitetne športne vzgoje. Prav tako je potrebno zagotoviti strokovnostjo in varnostjo normative za izvajanje športne vzgoje pri otrocih s posebnimi potrebami, ki pa so vključeni v običajni šolski program. Socialni demokrati se bomo zavzemali, da se 85% otrok vključuje v športne dejavnosti. Te dejavnosti se morajo prenesti na nacionalne zveze, s čimer bi se zagotovila kakovost izvajanja športnih programov. S pravo promocijo zdravega načina življenja v povezavi s športom je mogoče posvetiti pozornost določeni skupini ljudi, kot so na primer starejši, pretežki, kronično bolni, ljudje s posebnimi potrebami. Tudi v prihodnje si želimo mednarodno konkurenčnih športnic in športnikov. Število vrhunskih športnikov je mogoče povečati številom trenerjev, zaposlenih v projektu športne šole nacionalnega pomena in za zaposlovanje športnikov in trenerjev na ministrstvih. Potrebno pa je tudi zagotoviti namenska sredstva za sklad vrhunskih športnikov. Socialni demokrati se bomo zavzemali za prenovo zakonodaje, za zmanjševanje birokratskih ovir pri vlaganju v športno infrastrukturo in s tem zagotovili ugodnejše pogoje pri vlaganju vanjo. Uvajali bomo modele za izkoriščanje javnih športnih objektov in površin za javno dobro in ne za tržne namene. Da bi gospodarstvo več vlagalo v šport, mu je potrebno omogočiti davčne olajšave, po mojem mnenju pa je nujno, da se spremeni način obdavčitve vrhunskih športnic in športnikov. Torej, šport mora biti dostopen za vse. Zagotovljeni morajo biti pogoji zanj, saj so športniki največji ambasadori svoje države.